Prvý 17 po kristianskom kalendári 2011. Tož to direkt. Konkrétna téma od Ktujidev. Lokácia Republika Slovenia, Štajerská, Spodné Podravie, mestná občina Ktuj, na ktorý segmenty oziroma predeli mesta Ktuj. Spoštovanom čestvo, prečel sa je 1. júli, ktorá je druhá polovica letošného leta. In čas je, da sa nekaj zgodí. Kaj ti? Tukaj, v Ptuju, se nahajamo samo še 6 mesecev od pričetka projekta Kulturna prestolnica Evrope, oziroma povedano po ptujsko in tudi nekako slovensko, slovencersko, Evropska kulturna prestolnica. Dobro, sedaj ni bistveno, ali je to Evropska kulturna prestolnica ali kulturna prestolnica Evrope. Bistveno je, da se pove nekaj zadev, ki so tu skrajno sporne. Ptuj, ki ima tukaj postavljeno tablo, da je bil v nekaterih prejšnjih letih najbolj urejen kraj v Sloveniji, se tega projekta loteva zelo, zelo komično, oziroma, rečemo temu raje tako, tragično. In ker se želim sam distancirati od napačne filozofije oziroma napačnega dojemanja, kaj se ta projekt lahko prinese, sem se danes na ta datum, ki je nekako dejansko simboličen, še tisto zadnjo polletje pred tem, trenutno imamo polletje in čaka še samo eno polletje, sem se odločil, da se vprašam, ali naj si tudi jaz v glavi odejanim od tujitev, torej odmik od zavedanja, ali pa udejanim od ptujitev, torej premik k zavedanju. In seveda sem se odločil za slednje, od ptujitev. Sedaj pa sem sprevodil po mestu, po nekaterih lokacijah in poročal, oziroma debatiral, filozofiral o tem, kje tiči jedro problema, da je bilo potrebno storiti od ptujitev, da se zavedanje vzpostavi popolnoma in potem tudi ohranja. V gospodovo hiše pojedemo, zelo spodbudna mantra, dodajmo temu še gospo, kajti če že govorimo o teh nekakšnih mitoloških bitjih. Zdravo, ne obstaja samo Bog, obstaja tudi boginja, kajti vemo, da isto spolnost ne, prinaša plodnost in potomstva, zato ohranimo v sebe teh religioznih in teoloških stvarah dvospolnost, če se že v družbi eno spolnost nekako oziroma isto spolna nagnjena propagirajo kot nekaj običajnega. Dobro, to je problem in področje tistih, ki se s tem ukvarjajo, zato gremo mi raje naprej v procesu odptujitve. Nahajam se za promet zaprtem delu mesta, oziroma za redni promet zaprtem delu mesta in zavijem tukaj levo na eno izmed stranskih ulic. Že tukaj se pojavlja vprašanje, kako je lahko ta tabla v najbolj urejenem kraju v Sloveniji bila podeljena Ptuju oziroma ta naziv. Kaj ti mesto, predvsem v preteklih nekaj letih, zelo hitro in očitno propada. Propada duhovno in materialno. Duhovno zato, ker se vzpostavila neka politika, ki, kako bi temu dejal, da bo najbolj nazorno, ustvarja neko polarizacijo, kdor ni z nami je proti nam. In potem seveda ta materialni propad, ki se kaže v tem, kaj se vidi v objektivu in ni treba preveč o tem govoriti, ker to pomeni sol na rane in bolečino. Torej, temelj procesa od Ptujitve je naslednji. Mesto, ki se danes imenuje Ptuj, je imelo v preteklosti, rečemo temu, drugo oblast od drugot oziroma s drugačno filozofijo. In v tem nekako zadnjem obdobju pred Ptujem, kaj je to bilo mesto Petav, so nastajale te hiše, ki so sedaj v kar veliki meri še ohranjene, ampak so že zelo načete in uničene. In resnici na ljubo, si vsak zdravorazumski človek mora priznati, da so to nekoč bile lepe hiše. Kajti sedaj je situacija še toliko hujša, ker hiše dejansko lepo zgledajo, ampak tako kot so slabo zdržavane, je toliko bolj boleče to opazovati. No in ker ni sedaj bistvo tega prispevka, bistvo tega prispevka je tole. Povsem realno dejstvo je, da v tem mestu obstaja mnogo tiste privlačne, kreativne in zdrave energije, tudi materije, ampak odnos do vsega tega, zdravega, lepega in plemenitega, je bil v preteklih desetletjih dejansko, kako bi temu dejal, porazen, ne prazen, zato ker ni šlo na bitko, neustrezen, najbogar neustrezen. In zob časa je to lepo mesto, ki je dejansko v to lepoto zrastlo kot Petoviona, Petav in vse kaj je bilo prej. Ptuj pa lahko enostavno imenujemo kot tisti sistem, ki je to mesto pustil propadati. In sedaj imamo tu problem. Mnogo ptujčino ima zelo močan nacionalizem in ravno zaradi tega sem jaz ta prispevek začel ob 19. uri in 8 minut, ker so se tukaj na Ptuju takrat pričeli leta 1908, tako imenovani septemberski dogodki, nek zelo očitna vstaja slovenskega nacionalizma. Ampak, če vstaja nacionalizem,
oziroma narodna zvesta, bom bolj neutralen, temelji na tem, tujega nočemo, svojega ne damo, to še ne legitimira dejstva, da je mesto, ki je bilo prej, nekako se imenuje, nemškutarsko, sedaj je tako grdo uničeno. Ker to bi potem bilo skladno, tujega nočemo, svojega ne damo, ampak tudi čisto vsem prevedeno, tujega nočemo, svojega nimamo. In sedaj kadri, ki jih kažem, pa niso to neki odročni deli mesta, jasno potrjujejo, da tukaj ne moremo trditi, da je to najlepše mesto v Sloveniji. In sedaj grem na en zelo vzročen primer, zakaj je odptujitev nujna. Pozorno občestvo lahko tudi opazi, da je zelo zelo mnogo hiš tukaj porisanih z grafiti. Včeraj mi je prijatelj na Facebooku dejal, naj naredim dokumentarico o grafitih, del tega vam vključil že v ta direkt. In to je dejansko res zanimiva zgodba, koliko hiš je uničenih s temi raznimi poslikavami in v bistvu neokusnimi ali pa kretenskimi grafiti, kot je tale tukaj. No, nadaljujem proces odptujitve, grafiti bodo potem posebej izpostavljeni v ločenem prispevku. Torej, 6 mesecev do kulturne prestolnice, zelo mnogo govora o najlepšem mestu Sloveniji, najbolj urejenem kraju v Sloveniji. In vprašanje je, kaj bo to mesto, ki si kot takšno, kot je, misli, da je najlepše mesto v Sloveniji, oziroma župan to celo skoraj pred vsakem javnem stopu poudarja, najstarejše in najlepše mesto, kaj bo to mesto ponudilo kulturni javnosti, ki dejansko pričakuje mnogo. Gremo naprej. In zelo primeren nazor, kaj pomeni dejansko ptujskost, je tale hiša. Tukaj se je nekoč nahajala judovska sinagoga. Mislim, to bilo v preteklem obdobju. Nekaj let nazaj je pa to hišo kupil gospod Tony Hamner, arhitekt dekor, master of decoration, glavni človek, ki ima stil, voljo, delovno disciplino, reference, in je to hišo tudi obnovil na nek nivo, kako bi dejansko cel Ptuj moral izgledati, da bi lahko govoril, da je najlepše mesto v Sloveniji. In tukaj je zagotovo primer, da se da in gospodu čestitam za upravljeno delo na spodnji strani njegove hiše. No in ta gospod Tony Hamner, ki se dejansko trudil, zauzemal, vlagal energijo, moč kreativne ideje, je postal tudi žrtev ptujskosti v podobni zgodbi kot denimo jaz. Jaz sem pisal kroniko o teatru. On se je pilotil projekta notranje obnove teatra, si priskrbel stari material, naredil pripravke, na natečaju je bil izbran, mislim, da je bil natečaj anonimen. In potem, ko se je izvedlo, da je to, kaj je bilo kot zmagovalno klasificirano, zmagal Tony Hamler, je bil natečaj razveljavljen in tudi nekako krožijo zgodbe, da se človeka zelo onemogoča. In to je to, kar želim poudariti. Mesto Ptuj ima eno veliko težavo in to je to, da svojo zavest še zmeraj, ne vem, zakaj to počno zavestno, oziroma, pa ne bom dejal zavestno, podzavestno, ampak se v zavesti potem pokaže. Gradi na tistih septembrskih dogodkih oziroma neki potrebi, da je sedaj treba biti tukaj nekega oblastnika pregnat, to je zdaj naše mesto in to jaz kot novinar zelo pogosto zaznavam. In najhuje je temu, v tem je to, da se ljudje mislijo, če rečeš, da ta hiša denimo tu ni lepa, da pa zdaj ti nisi Ptujčan, da njih nimaš rada, nimaš rad vlastnega mesta, v bistvu pa poveš povsem preprosto dejstvo in resnico. In kaj je posledica tega procesa odptujitve? Posledica procesa odptujitve je tole, da se človek prične zavedati, da živimo v svetu, kjer je treba tendirati k miru in ga ustvarjati ter ohranjati in za svojimi mislimi in početjem zagotavljati in stopiti nazaj na tisti kulturni most, ki te nacije preteklost, sedanjost in prihodnost povezuje. In še enkrat podarjam, opazujem, da so ljudje zoper zdravo razumsko kritiko, komentarje, da vse, kar sem rečen, je res, kot rečeno, primer, bi dejal, da ta hiša je grozna, joj, kako lahko, ti nimaš rad svojega mesta. In poleg vsega, kar vidimo v objektivu na razpadajočih bajtah, starih dobesedno se to bajte, je še smrad v zraku. In sedaj na zaključenu lokacijo odptujitve, ta proces tudi nekako zaključim. Vmes na poti do sodišča, kjer bom podal zaključeno misel tega prispevka, poznamem še lokacije, po katerih se sprehajam. In povem še tole. Treba se za ta proces odptujitve odmakniti od prepričanja, da je vse lepo in prav in dojeti, da če si človek prizna, da je neka stvar potrebna boljše realizacije, boljše premišljenosti in bolj normalnega zdravega odnosa, to ne pomeni, da si stori nekaj slabega, ampak dobrega. In zanimiv proces je ravno to, da je tu zelo mnogo tiste bolane oblike, ki očitno izvira iz neke potlačenosti, katere ne bom zanikal, ampak trdim, da danes tega več ne rabi biti, zato ker je treba sneti ta očala, ki povzroča neko irealno sliko oziroma v človeku irealno mnenje in se dejansko znati podati v ta projekt, da mesto postane kulturni biser, kaj bi dejansko bilo,
ko bi bile vse hiše obnovljene tako, ali pa še boljše, kot je hiša gospoda Tonija Hamlera. Ampak, kot rečeno, Toni Hamler, bom sedaj rekel tako ostro, v mestu ni povsem zaželjen. In tudi jaz sem spoznal, da je ptujskost, tista groba ptujskost, zelo naperjena za opr kreativni duh. In zato je tukaj v prisotnosti tega nekega božanskega oziroma nebeškega simbola treba sporočiti na tanko tole. Družba se nahaja v obdobju, kjer se bo spostavilo stanje, tako pogovorno rečeno, kjer te nobena nič vprašal. In mesto Ptuj je imelo odlično možnost, da z zdravim odnosom do projekta Kulturne predstolnice Evrope, po ptujsko-evropske kulturne predstolnice, naredi nek tisti osnovni sprožilec, da se v bistvu mesto, ki bodimo si realni, ne zanima toliko ljudi, kot bi jih lahko, nekako postavi temelj, začetni temelj, da si je neko prijaznost, odprtost in dejansko rečimo svetovljanstvo, ne zgolj evropskost. In sedaj, pol leta pred tem, je nekako mnogo situacij takšnih, da bi človek lahko dejal, se niso nič naredili. Jaz ne bom trdil, da je bilo storjeno nič, ampak zagotovo je bilo storjeno premalo. In glede na to, da se vse, oziroma pretežni projekti, nanašajo nekako na kurentovanje Art and Heritage Festival. Zanimivo je, da se festival imenuje z angliško besedo, tak tudi nekako uradno ime, kolikor sem zasledil, če prav bi lahko rekli, da se je angliščina, evropski neki uradni jezik, ampak dobro, vemo, za kaj gre. Slovensko ime, potem angliško ime, še boljše pa glede na to, da je tu tudi nemško ime, zato ker je tukaj več nemških ljudi in avstrijskih in nemško govorečih nasploh imelo prednike in bi jih to zanimalo, to je. Podarek se daje na ta festival s kurentovanjem, odmik od filozofije, da gre za preganjanje zime in demonske energije, je zastarel, ni realen in jaz imam občutek, da vse skupaj potem se tukaj odraža v filozofiji, ki se ji reče Ptuj, da tega, kar ne razumem, preganjam, ker če prevedemo sam ta odnos, češ, da je znaj zima bila nekaj slabega in da se je treba obleči v demone in jo preganjati, to je popolnoma bolestna ideja, ki je zagotovo nastala takrat, ko še človek ni imel zavedanje o tem, da je globalno segrevanje tisto, kar lahko uniči planet in da nimo, ravno danes sem gledal vdajo v severnih medvedih in če si naredim neko povezavo med tem, da se zimo preganja, bi si tisti medvedi pa želeli, da se zimo kliče, glede na to, da imajo vsako leto slabše pogoje za bivanje, da se da to iz leta v leto videti razliko, no v glavnem kot rečeno. Filozofija vsega je zgrešena in zato tudi si moramo priznati, mesto takšno kot je, ima bolesten duh. Zato mesto ni privlačno, ni obiskano in ni razvijajoče se. In da zdaj zaključim, ker to ni konflikt s tistimi, ki tako mislijo. Dobro, bom dejal tak, gre primarno za mene in če se kdo v tem najde, se lahko rade volje v to proces odktujitve priključi. Mesto ima odličen potencial, ima pestro zgodovino, ima duhovno in materialno bogatstvo, ampak ima napačen miselni program. In ta napačen miselni program je ravno ta ptujskost. Neka čudna agresija z nekimi demoni, preganjanji zime, levo, desno, gor, dol, prepričanjem, kak je vse lepo in prav, mesto pa je zdaj nemeta pozicija, pogledamo zunaj, v bistvu smrdi, je umazano, zapuščeno, pografitirano in nima kaj za pokazati, razen pač kamno, ki tam ležijo, nima zgodbe. In proces od ptujitve pomeni to, da se človek lahko postavi na pozicijo, da si reče, rad imam domači kraj, rad imam domače mesto, pa tudi če je Ptuj, samo nimam tiste ptujske mentalitete v narekovajih, torej živeti v neki iluziji, spustno šemo na glavi in z nagibom preganjati slabo. Če smo že pri tem, zakaj ne bi slabega pretvarjali v dobro, ker še vedno je tak, nekaj nastane in je univerzalno. Z napačno filozofijo je slabo, z ustrezno filozofijo je dobro. Če je čim je nekaj slabo, ne pomeni, da je iz drugega tabora in da mora biti izbrisano, ampak zdrav plemeniti duh, ali ima do slabega takšen odnos, da ga ne slabša, tudi dobrega, ali pa z dobrim vzorom slabo pretvarja v dobro. In jaz imam občutek, da mesto Ptuj te dobre energije univerzuma ravno zaradi tega, kar samo preganja. In mnogo premnogo napak je bilo storjenih v projektu EPK, KPE, Kulturna predstolnica Evrope, in mimo teh napak se da priti z odptujitvijo, ki pomeni tudi preprečitev odtujitve. Odtujitve od lastnega jaza. Kajti odgovornost nas vseh je, da to mesto, pa kakorkoli se imenuje, predstavimo v najboljši možni luči, ne pa se stališča, glavno, da bomo mi imeli od tega neko korist, pa saj že vredi, kaj je, glavno, da nekaj je. Ni res. Mesto mora ponuditi maksimalno dobro, koliko lahko in brez izključevanja in zatiranja sposobnih. Žal se pa to na Ptuju dogaja, zato jaz s tem direktom stopim stran z te pozicije in se ne čutim del družbe, ki uničuje sočloveka, zato da ima kratkoročno korist, ki pa niti ni dobra. In če že ne v sodelovanju z temi, bom pa v sodelovanju z zdravomislečimi dodal svoj zdravi del v projekt Kulturne predstolnice Evrope, imenovano tudi Evropske kulturne predstolnice.